Vem, da nisem primerno oblečen za modno ikono, bi bil boljši v Armaniju, ampak vam povem, zakaj tukaj to ni res. Tole je DS5. Nič več Citroen DS5, samo DS5. In zunaj je krasen. Marsikdo sploh ne ve, kam bi ga dal, samo z zanimanjem ga opazuje in ni težko ugotoviti, zakaj. Ampak še bolj hud je znotraj, poglejte to. S takšno notranjostjo se lahko primerja le še kakšen Pagani. Usnje na sedežih ima ful lep vzorec, armaturna plošča je zelo atraktivna in dobro izdelana, nobena malenkost ni prepuščena naključju in zanimivih detajlov je ogromno. Celo te zavesice so ločene za voznika, sovoznika, zadnje potnike, res fino. In še ogromno je teh malenkosti, ki skupaj naredijo notranje počutje pravo doživetje. Ampak ni mi všeč, če lepota toliko zmanjšuje uporabnost. Sedež je stara, razkošna in debela, zato pa za potnike zadnje ni dovolj prostora. Bogi Sarkozy, ki se je vozil tam nazadnje. Ta tri ločena stekla ob odpiranju zastora hecno razpršijo svetlobo v notranjost, potem pa med vožnjo ves čas mislim, da je nekaj na strehi. In vso srečo pri odpiranju prtljažnika, če nočete imeti umazanih rok. Pa tukaj ni niti enega večjega odlagalnega mesta in preglednost okolja je kar precej slaba. Vožnja. Ja, razumem, da želi biti DS5 umirjen in eleganten stroj, zato me prevelik volan sploh ne moti, čeprav je tule spodaj preveč odrezan. Tudi ob volanskih prestavnih ročic ne pogrešam, pač ob umirjeni vožnji jih niti ne potrebujem. Ampak nočem se pa sprijazniti s tem, da podvozje preveč trdo pobira neravnine. Ne športno trdo, samo slabo uglašeno trdo, pa še glasno je. Vozniško DS5 ni prepričljiv, moral bi biti udobnejši. Prav tako je občutek na volanu preslab. Mi je pa všeč motor. Dobrih 130 kW moči je vedno dovolj, motor ni posebej glasen in 6-stopenjski samodejni menjalnik dela lepo. Dokler se boste vozili umirjeno, jasno, hitre menjave mu vseeno niso preveč všeč. Sem pa pričakoval, da bo porabil manj. Pod 7 litrov ne gre niti z umirjeno vožnjo. DS5 je res lep in eleganten, pravi posebnež, ki prepriča z detajli. Ne prepriča pa tehnično. Lepo pakiranje, slabša vsebina, kot tiste božične čokoladice, ki so samo za okras. Če upoštevam, da takšen stane skoraj 43 000 €, bi res moral biti bolj uglajen tudi med vožnjo, ker vem, da pri Citroenu to znajo.